3 zjutraj, mi se s džipi odpravljamo na vulkan in istočasno bomo videli sončni vzhod. Ja. Vožnja pa, kot pričakovano, zelo strma. No, mi se nahajamo že precej visoko. Zadnji del vulkana je samo še pesek. In tudi vidljivost je že zelo slaba. Ampak ne zaradi peska, ampak zaradi dima, ki ga producira ta vulkan. No, kot vidimo, sonce se že prebuja in čez čas bo že lepo vidno. Ura je 4:52 in sonce prihaja. Verjetno bo to že pred peto močno vidno. Evo, samo 3 minute kasneje, popolnoma drugo stanje. 2 minuti do 5 in modrina neba je že opazna. 5 zjutraj. No, sedaj bo potrebno hiteti, namreč vsak trenutek se bo sonce pokazalo izza višav.